Lep pozdrav vsem skupaj. Očitno imamo danes predavatelji malo s časom težave. Jaz sem tudi računala, da imam pol ure na razpolago, pa vidim, da imam 15 minut, tako da bom čez ene slajde šla malo bolj hiter, pa si jih pol pogledajte, kdaj v prilki, ko boste imeli več časa. Zdaj, nova splošna uredba o varstvu osebnih podatkov, ali General Data Protection Regulation ali GDPR, ki se začne uporabljati drugo leto maja, konkretno 25. maja, ima kar nekaj novih institutov. No. Med drugim tudi uvaja pooblaščene osebe za varstvo osebnih podatkov. Zdaj sem prepričana, da marsikdo tukaj med vami ga bo doletela tudi ta naloga, tako da se zna zgoditi, da boste postali Data Protection Officer. No. Tako da Data Protection Officer pomeni v bistvu eno tako stičišče vsega dogajanja okrog varstva osebnih podatkov, ki se dogaja v neki instituciji, tako po domače rečeno. Zdaj, glede na to, da so osebni podatki, vsi tisti podatki, vemo, ki delajo posameznika ne samo določenega, ampak tudi določljivega, ne? In v dobi sodobnih tehnologij smo določljivi z lahkoto skoraj vsi, a ne? In da je obdelava na drugi strani vsakršno rokovanje z osebnim podatkom, torej karkoli z osebnim podatkom počnemo, od tega, ki ga na začetku zbiramo, do tega, ki ga na koncu uničimo ali pa arhiviramo. A ne? Vse pomeni obdelava osebnega podatka, si lahko predstavljate, da bo imela taka pooblaščena uradna oseba za varstvo osebnih podatkov veliko dela. Pogledali si bomo, kje bo ta uradna oseba obvezna, v katerih institucijah in kje je v bistvu potem prepuščeno organom oziroma institucijam samim, ali tako uradno osebo bodo imeli ali ne. Skratka, veliko novih pojmov GDPR prinaša, danes se bomo pač pooblaščeni uradni osebi za varstvo osebnih podatkov malo več posvetili, ampak taki novi instituti, za katere morate zvedati zelo hiter, a ne, ker ta uredba bo zelo hiter uporabljiva, so še koncept privzete in ugrajene zasebnosti, obvezne ocene učinkov na varstvo osebnih podatkov, po posameznih segmentih bodo zdaj obvezna posvetovanja z informacijskim pooblaščencem, torej tam, kjer mi zdaj taka, bom rekla, neuradna, se neuradna mnenja bojo še vedno, ampak niso pa obvezna, ne? Mi pišemo v bistvu veliko tudi na lastno inicijativo, zdaj se bo mogel pa sam upravljavc tudi pozanimati za določene stvari in nas vprašati vnaprej. Dobili bomo data breach notification, torej obvezna obveščanja informacijskega pooblaščenca, če se bo karkoli narobe zgodilo z osebnimi podatki, pa ne samo pooblaščenca, v določenih primerih bo potrebno obvestiti tudi posameznika, katerega osebni podatki so bili zlorabljeni oziroma uporabljeni za nezakonit namen.